Lepo pozdravljene iz gimnazije Sloven Gradec, kjer še vedno poteka božično novoletni dobrodelni sejem z naslovom Zemi in daruj. No, v prejšnji oddaji sem že spregovorila z eno od organizatork in seveda tudi z idejno pobudnico gospo Horvat, tokrat pa besedo namenjam ravnatelju gospodu Stanetu Brzelaku. Torej, dobrodošli, zanima me, kako pravzaprav ocenjujete ta koncept, torej tega dobrodelnega sejma in seveda, če boste v prihodnje nadaljevali z to dobrodelnostjo. Ta naš sejm je vsekakor nekaj zelo novega, tako za vse nas, kot verjetno tudi za Sloven Gradec. Moram reči, da sem izredno zadovoljen in vesel, da se energija tako mojih kolegov učiteljev kot naših dijakov prostovoljcev udejanjila v sejmu, ki je s to svojo gesto v zemi in daruj pravzaprav zelo plemenita poteza. Pripričan sem in želim si, da bi seveda z njim nadaljevali v prihodnje, kajti, ko bomo ozavestili nekako ljudje v sebi, da so stvari, ki nam doma ležijo in so za nas postali naenkrat nepomembne, lahko za nekoga izrazito dragocene, takrat mislim, da bo ta sejem seveda dosegel tisti osnovni namen. To torej je seveda nek dolgoročni cilj in jaz si želim, da bomo torej lahko zbrali to energijo tudi v prihodnje. Vsekakor vam po imenu lahko rečem skoraj, da vseh občanov Sloven Gradca in občank seveda torej čestitam za to dobrodelnost in za ta pomemben korak ne nazadnje. Ja, najlepša hvala vam, vsem ljudem, ki podpirajo prostovoljcem iz mest, in seveda še enkrat predvsem torej res tem mojim ljudem znotraj, ki so svojo energijo pognali ta naš sejm. Hvala. No, sicer pa so organizatori poskrbeli tudi za najmlajše obiskovalce. V svojo družbo so prav danes povabili tudi otroke iz vrtca Legen in pri tem jih bo obiskal tudi dedek Vras. Ja, vsem najmlajšim želim zelo veselo, radostno in igrivo leto 2014. Tako da naslednje leto pa se zopet vidimo v tem času. No, v teh dneh lahko poleg božične mrzlice začutimo tudi vznemirjenje o pomembnem jubileju. To naš kino namreč praznuje in obeležuje 85. obletnico delovanja. Več pa z direktorjem gospodom Benjaminom Pirnatom. 85 let kina, velik jubilej, obeležujete ga pravzaprav že celoten teden. Kaj ste pravzaprav pripravili za Slovengradčane in kako ste ne nazadnje obeležili ta velik jubilej? Lep pozdrav. Ja, res je, od torka do včeraj, do nedelje, smo imeli teden odprtih vrat ob 85. obletnici kina Slovengradec. In ljudem smo prikazali nekaj izvrstnih filmov. Imeli smo odlično predstavitev razvoja in zgodovine kinematografa v Sloveniji in seveda tudi v Slovengradcu. Zabeležili smo okrog nekaj več kot 700 obiskovalcev v teh dneh. Sami ste že omenili torej razvoj kinematografov, pa me zanima konkretno v Slovengradcu. Recimo, če nekako pozameva teh 85 let, kakšen je bil napredek, kakšen je bil razvoj in ne nazadnje tudi, kakšen je torej obisk. Se pravi, v obisk, no, če malo povzamem na kratko, ne, glede na to, da je zgodovina dolga, obisk je nekje, ko se je pojavil televizor, se pravi, ko so v gospodinstva prišli TV aparati, je začel obisk upadati, na to se spet obisk malo dvigne in seveda, ko se pojavi videorekorderi, DVD-ji in internet, spet temu primerno, ne, obisk kinematografa upada. Če recimo primerjate kino Slovengrad z ostalimi kini po Sloveniji, kje vidite recimo prednosti oziroma morda kaj imate v planu torej za prihodna leta? No, če začnem kar pri planu za prihodna leta, v naslednjem letu pripravljamo digitalizacijo našega kinematografa, kar pomeni, da bomo imeli seveda digitalne predvajalnike vsebin, tudi z možnostjo predvajanje filmov v 3D tehniki. No, kar se pa samega razvoja tiče kinematografa, seveda, ne, skladno s tehnologijo in s časom od leta 1928, ko se je pač pri nas nekako začelo, ne, s gospodom Albertom Puncerjem, takrat v hotelu Gol, današnjem hotelu Vabo, in vse do danes, seveda, vsaka dekada je prinesla tehnološki razvoj in seveda s temu primerno kvaliteto, ki se je dvigovala. Spoštovane gledalke in gledalci, v imenu Kulturnega doma Slovengradec vam v letu, ki prihaja, želimo vse lepo, dobro in prav. Hvala.
Ker je novo leto tako rekoč pred vrati, sem ob koncu oddaje obiskala tudi župana mestne občine Slovengradec, gospoda Andreja Časa. No pa prisluhnimo in seveda poglejmo, kakšni so njegovi plani za prihodnje leto in seveda prisluhnimo tudi njegovemu voščilu. Načrti za leto 2014 so usklajeni s tem, kakšne so pač možnosti, ki nam jih nudi proračun in v skladu s tem se bomo tudi prilagodili. Menim, da je kljub temu možno narediti še določene korake v izboljšanje pogojev bivanja v naši mestni občini v tako smer, da bo občanom občina še bolj prijazna, še bolj domača. Pri tem seveda računam tako kot doslej še naprej na dobro sodelovanje vseh, s katerimi delam, od sodelavcev v občinski upravi, svetnik, ki mestne občine Slovengradec z člani odborov vaških in četrtnih skupnosti. Z vsemi temi sem doslej zelo dobro sodeloval in se bi ob tej priliki rad njim tudi zahvalil za to, da so bili pripravljeni sodelovati in delati v skupno dobro. Spoštovane občanke in občani, ob izteku letošnjega leta in ko je pred nami naslednje leto 2014, ko delamo veliko načrtov za naprej, pa želim, da bi se vam vse to, kar si vi želite, uresničilo. Želim vam vesele božične praznike, prijetno silvestrovanje in vse dobro v letu 2014. No takole polna pozitivizma vam seveda voščim vse dobro. In ne pozabite, novo leto je nov list v knjigi časa, bel in čist. Pa srečno pri pisanju nanj.